Obleke gnijejo hitro, zelo hitro, dodatki pa še hitreje. In treba jih je osveževati, čistiti, peglati. In peglaš sam? Ne. Si že kdaj peglil? Ne. Ne? Pa kaj boš peglil, si nor. Samo, a veš, da je, ne rečem, da jaz sem, ampak prijatelj mi prav, ja. Da je pa zelo sproščujoč občutek. Be. Res? Da si pržgeš kakšno dobro fuzbal tekmo. Pa zažgeš pol. Pa razočarane gospodinje, ja. Ali nekaj. Ne, to ni zame.